Pozdravljeni in dobrodošli na osrednji občinski prireditvi Kultura smo ljudje, ki jo vsako leto posvetimo slovenskemu kulturnemu prazniku. Ob tem je med nami župan občine Litija, gospod Franci Rokavec. Pozdravljamo člane Litijskega občinskega sveta. Zdaj so z nami tudi predstavniki mestne skupnosti Litija. Predsedniki krajevnih skupnosti na območju naše občine. Ob tem pa seveda dobrodošlica tudi vsem vam ostalim, ki ste nocoj v našem hramu kulture dokazali, da spoštujete kulturo in da vam je mar. Nas ljudi so skozi stoletja vedno znova očarala drevesa. Očarala so nas svojo starostjo, trdoživostjo, lepoto ali častitljivostjo. Drevesa so glasniki preteklosti, nosilci kulturnega spomina in močnega simbolnega pomena. Prav zato jih lahko primerjamo s kulturo. Kot včasih zaradi celega gozda ne vidimo posameznih dreves, tako gledamo tudi na kulturo, kot da je to nekaj samoumevnega, včasih nepotrebnega, celo preveč potratnega. A kljub temu, nekje globoko v naši podzavesti, vemo, da brez kulture ne moremo. Prav zato je naša slovenska kultura kot drevo, eno od dreves, ki ga zaradi velikega gozda ne opazimo. Njegove korenine, naša tradicija in dediščina, to so njen temelj. Iz njih poganja mogočno deblo. To nosi ponosno razvejano krošnjo. Krošnjo, ki se bohoti v svoji raznolikosti, širini, prepoznavnosti, vseobsežnosti, ki je vidna daleč naokoli in ki vso svojo lepoto poklanja človeku in mu daje mir in zavetje. To je naša slovenska kultura. Ježiš,
gledali bomo žobici za parlaš. Dajte, dajte, kakšen so naši novici za poru. Dajte, dajte, kakšen so naši novici za poru. Dali bomo žobici za poru. Dali bomo žobici za poru. Po cerkvah tvojih hodil sem Ljubljana, v Trnovo. Tje sem uro šel deseto. Trnovo, kraj nesrečnega imena. Na meni je bilo gorje storjeno od dveh očesov čistega plamena. Ko je stopila v cerkvo razsvetljeno, v srce mi padla iskra je ognjena, ki ugasnice ne da. Z močjo nobeno. Soneto ti takoga spleta, da magistrale, pesem trikrat peta, vseh drugih skupaj veže harmonije. Iz njega zvira, vanga se spet slije, po vrsti pesem vsacega soneta. Prihodnja, uprednja koncu je začeta. Enak je pevec svencu poezije. Vse misli zvirajo z ljubezni ene. In kjer po noči v spanju so zastale, zbude se, ko spet zarja noč prežene. Ti si življenja mojega magistrala. Glasil se z njega, ko ne bo več mene. Ran mojih bo spomin in tvoje hvale. Cel čas oblagih sapic pogrešvala. Obdajale so trgne jih skale vihari ojeznih, mrzle domačije. Izdihljaj, solze so jih redile. I moč so dale rasti neveselo. Ur temnih so zatirale jih sile. Lej, torej bledovnih cvet je delo. Jim iz oči ti pošli žarke mile, in gnale bodo nov cvet, bolj veselo.
slovenski literaturi drevo pogosto ponazarja trdoživost, upornost, ljubovanje viharja. Tudi Tone Pavček je slovensko zgodovino in s tem krati tudi kulturo upodobil v verzih kot drevo. Vidim, še zmeraj raste drevo pod nepriljudnimi okni časa. Tisočkrat bičano, tisočkrat zlomljeno, v koreninju zasekano, še zmeraj raste drevo. Čudežno, zemeljsko, živa upornost krasa. Vem, sekali so ga vztrajno, sekali so ga kruto, prišlek iz severa, prišlek iz juga, z zahoda in z vzhoda, a še zmeraj raste drevo. Čudežno, zemeljsko, z vejami do Božjega svoda. Slutim. Z njega slej ali prej sami nažagamo vej. Sami. In kar tako, samomorilsko strastjo si ga skušamo vzeti, sami mu kopljemo grob. Bo še rastlo drevo, naše uporno drevo, sredi prihodnjih stoletij. Besedi sedaj vabim župana občine Litija, gospoda Francija Rokavca, da nameni nekaj besed litijski kulturi, pa tudi slovenskemu kulturnemu prazniku. Lep dober večer, dragi prijatelji kulture. Lep dober večer častnemu občanu, gospodu Jožetu Trnovško, in seveda lep dober večer direktorci Javnega zavoda za kulturo, mladino in šport, gospe Alenki Urbanc, ter seveda lep dober večer tudi obema podžupanoma, podžupani in podžupanu. In seveda vsem vam, ki ste danes prišli na predvečer letošnjega kulturnega praznika. Slovenija je ena od redkih držav, ki si je utirala pot in slovenski narod ne za mečem, ne za sulico, ne za topovi, ne za tanki, ne za raketami, ampak predvsem in zlasti za besedo. Zakleno slovensko besedo, pesmijo in ne nazadnje tudi ključni zametki slovenske zastave, ustave so nastali v pisateljskih krogih. Ni čudno, da imamo v svoji himni, naši zdravljici, sporočilnost, da želimo dobro ne samo slovenskemu narodu, ampak vsem narodu, tako kot je v svoji zdravljici zapisal naš poet dr. Prešeren. Zagotovo je to izročilo zelo napredno in za vse čase. Sporočilnost, kako bi moral strmeti k svojemu uravnoteženju in pogledu v svet. Zato je prav, da je tudi Slovenija ena izmed redkih, če ne celo edinih držav v svetu, ki praznuje smrt svojega največjega poeta za svoj kulturni praznik. Ker so dejanja preko zgodovine pokazala in tudi dokazala, da na ta način si narod lahko utrne svojo pot, ne glede na to, da je bil na viharnem prepihu skozi stoletja in se je znal obdržati. In tudi to sporočilnost, ki so jo dali naši veliki misleci, možje, žene na področju besede, pesmi, je seveda tudi naša zaveza v prihodnje. Vsako leto je seveda ob kulturnem prazniku tudi priložnost, da se ozremo tudi na našem področju, na našem okolju. Zagotovo moram tukaj poudariti, da je občina Litija, ki je srce Slovenije, tudi zibelka izjemno bogate kulture, ki se
odvija na tem prostoru. Imamo izjemne dosežke, smo jim pričali. V zadnjih letih smo se kar navadili, da nas zbor svetega Nikolaja iz leta v leto razvaja za izjemnimi, vrhunskimi mednarodnimi dosežki. V letošnjem, oziroma lanskem letu, ko smo obhajali 50. obletnico smrti naše enkratne slikarke Mire Preglove, je seveda izjemnim dosežkom se pridružila tudi naša Lila, ki je spet prišla v tele prostore, domov, v Litijo, prav pred 50. obletnico smrti slikarke Mire Preglove. In na našem področju imamo številna društva, pevske zbore, dramske skupine. Če začnem kar od Jevnice, Kulturno-umetniškega društva Poljanski večer, pa imamo potem medobčinsko sodelovanje lesenih rogistov iz Kresnic skupaj z Moravčami, gledališke skupine Kolenc na Vačah, pa v lanskem letu smo prisluhnili izjemnim zvokom okteta Valvazor ob svoji obletnici in imamo najstarejši, pa hkrati izjemno mlad oktet, tako fantovski in dekliški naše zgodovinske Lipe. V Konjšici vsako leto prisluhnimo enkratnemu koncertu v naravi, v spomin izjemnemu virtuozu Karlsu Kleiberju. Na Polšenku nas razveseljujejo moški pevski zbor, že več kot 40 let. Na Dolah smo priča izjemno požrtovalnim delom, predvsem dramske skupine Kulturno-umetniškega društva Venceslava Taufarja. In v Gabrovki nas konec novembra vsako leto presenetijo kulturni delavci z izjemno bogatim prireditvijo, ki se je reče po domače. Nenazadnje proti koncu leta smo vedno priča dvem izjemnim koncertoma Nikolaja v Litijski cerkvi in pa pihalnega orkestra v športni dvorani. Ampak to je samo en delček iz enega pestrega mozaika, ki ga tekom vsakega leta lahko podoživljamo na našem prostoru. Še veliko drugih društev, pevskih zborov, skupin po osnovnih šolah, gimnaziji, v okviru naših župnij in seveda tudi ostalih neformalnih skupin se seveda pojavlja in deluje na našem območju. Letos bomo obeležili 150-letnico smrti izjemnega Litijana, gospoda Petra Jereba, ki je dal izjemen pečat nastanku in razvoju litijske kulture. Tako kot je ob iniciativi bivšega župana, gospoda Mirke Kable, v lanskem letu bil izražen interes vseh in tudi občine po postaviti do prstnega kipa slikarki gospe Miri Preglovi, je seveda letos čas, da tej pobudi prisluhnemo in dejanju seveda pristopimo tudi k temu res častitljivemu Litijanu. Ampak 150-letnica je mogoče tudi še ena priložnost, da na področju kulture naredimo en korak naprej. Da se mogoče tudi v zunanjem smislu spet obudimo pomembno tradicijo, ki je bila že pred leti, podeljevanja Jerebovih priznanj najbolj zaslužnim kulturnim delavcem. Verjetno bi prav 150-letnica bil pravi čas, da to ponovno oživimo. Oživimo zato, da tudi na ta način se ustrezno zahvalimo našim res izjemnim ustvarjalcem na področju kulture v naši občini.
Spoštovane občanke, občani, pa seveda vsi, dragi navzoči, jaz vam želim lepo praznovanje kulturnega praznika, predvsem pa vam želim, da bi bil jutrišnji dan res preširen. Hvala. Slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kravec moj osle kaže, sreča pivcu vedno laže, on živi, umrje brez narja. Ne začniva pri Homeri, prosil reba dnije stare. Mraz so vidje v puntu tare, drugih pevcev zgodbe beri. Nas pričuje Ligeri, kako sreča pevce udarja. Nas pričujete pisarje, Luzijade, Don Kihota, kakošna pa nas apota. Slep je, dor se s petjem ukvarja. Kaj Petrarko, kaj nam tasov, treba pevcev je prijetnih, slišim od butic neokretnih prašat, zdanjih, prednjih časov. Kaj namar prijetnih glasov, pesem, ki pojo Matjaže, boje krok hrvaške straže, mar kar pevec pevi lirije, mar če velce roj štirje, kranjec moj mozle kaže. Lan je slepar starino še prodajal, nosil škatle, meril platno, trak na vatle. Letos skupi si grešino. Naj gre pevec v daljno kino, še naprej se pot mu kaže. Naj si s tinto prste maže, naj ljubezni si obeta vneti lepega dekleta. Sreča pevcu vedno laže. Vendar petja on ne jenje. Grabte denarje v kup gotove, kupovajte si gradove, v njih živite brez trpljenja. Kodr se nebo razpenja, grad je pevca brez vratarja. V njem zlatnina čista zarja, srvrnina, rosa trave. S tem posestvom brez težave on živi, umrje, brez narja. Thank you.
sinka je ti mala. Boj krvavi že dolgo bije za krščansko vero. Za Aurelijan drog se več mu bran ne stavi. Končano nino je marsiktero življenje. Kri po kranji, krodani prelita, napomnila bi jezero. Gnijo po poljih v bojih pokončani, trum srčni vojvode in njihovi šaki. Sam Črtomir se z majhnim tropom brani. Bojuje se nam mlajši med junaki. Za vero staršev, lepo bognjo živo. Za Črte, za bogove nad oblaki. On žnji bi še trdil vero krivo, bi žitel boh in obistriško dolino, v trdnjavo zidano na skalo sivo. Še tam današnji vidiš razvalino, ki ajdovski se gradec imenuje, v njih gledaš Črtomirovo lastnino. Devetkrat večja noč se jih obsuje in zveste straže krog in krog postavi. Oduzame up jim se pomoči tuje. Visoke odre tam, kaj si napravi. Zidov je spodkopuje, vrata seka. Ne polasti se njih, ki so trnjali. Šest mesecev moči ta krvava reka. Slovena, če mori Slovenca, brata, kako strašna slepota je človeka. Ko niso med sekira in lopata jih zmogle, lakota nepremagljiva preti odpreti grada trdna vrata. Dal Črtomir jim reve ne zakriva. Besede te, tovaršem, reče zbrani. Ne več! Pregnala bo nas sreča kriva. Le malo vam jedila, bratje, hranim. Branili smo se dolgo, brez podpore. Kdor hoče se podati, mu ne branim. Kdor hoče vas dočakati temne zore, neproste dni živet, noče menake, ne branim. Ali jutra čakat more. Seboj povabim druge vas, junake. Vas, kjer hrama se ukloniti noče. Temna je noč. In stresa grom oblake. Sovražnik se podal v svoje koče, le majhen prostor je tje do gošave. To noč nam je doseče mogoče. Narved sveta otrokom sliši slave. Tje bomo našli pot, kjer nje sinovi si prosti voljo, vero in postave. Ak pa naklonijo nam smrt bogovi, manj strašna noč je v črne zemlje krili, kot so pod svetlim soncem sužni dnovi. Ne zapusti noben ga v ti sili. Molče orožje svoje vsak si vzame. Strahljivce v celem ni imel števili. Ali komaj vrata so odprta, v name se strašen boj, ne boj, mesarsko klanje. Balhun tam s celo jih močjo objame, tudi on se je zanesel na njih spanje, prelesti mislivi o zidje grada in ponevedoma planiti na nje. V svoje moč vihar najbolj razklada, krog vrat straženo pomoce opije in ostane šum, da mož za možem pada. Ko se neurnik v povodni vlije, iz skriva strnega v dolino plane, z derečami valovami ovije, kar se mu soprstavi, se na ugane in ne počije prej, da je somaga. Tak vrže se vrhunne nekristjane. Ne jenja prej, dokler ni zadnja sraga krvi prelita, dokler nikdo hrope, ki jim bila je vera čez vse draga. Ko zor zasije na vrliče otrope, leže, ko ajde že tveršenice po nivah, tam leže snopovja kope. Leži kristjanov več od polovice. Med njimi, ki so padli za malike, vrhun za ston tam išče mlado lice. Njega, ki kriv moritve je velike. Sobre o caminho sagrado.
Če ste pozorno prisluhnili Prešernovim besedam, ste hočeš nočeš morali ugotoviti, kako neprijetno aktualne so še danes. Pesnik nas po stoletju in pol še naprej biča z ostrimi ugotovitvami o pohlepu, napuhu ter pomankanju domoljubja in zvestobe. Njegove besede so globoke. Zato v čast slovenskemu kulturnemu prazniku, slovenstvu, domovini in njemu, Francetu Prešernu, prisluhnimo še enkrat dramskemu igralcu Pavletu Ravnohribu in zvokom Slovenije v izvedbi zbora svetega Nikolaja. Elegija svojim rojakom. Zemlja Kranjska, draga mati, kdaj bo utihnil najin jok? Ali kdaj bova videla ostati, brato, jaz, ti čast otrok? Glej, kak ljudi sreča tebe, ti drži odprt svoj rok. Kranc, ozri se okrog sebe, njih dališ tej krog in krog. Skriteš tej gora zaklade, zmeri polja ti ravnin, paš bogate zelenjade, štej domove ti dolin. In po cestah štej vozove, in po trgih štej druhal, štej, ki nosi jih čonove, Save in Ljubljance val. Naše čvrste štej unake, milih deklic svet poglej. Uma bistrega rojake štej in opovej. Kaj da čast očetov, glasa nima v pesmah starih dnov? Kaj da v zgodbah z danga časa, brati slave ni sinov? V sedem gričih je prebival volk in jastreb tankovit, ko je žena v port umival več sto let emone zid. Kaj da tujc ne ve od mesta, ko da tu me gleje dom, ko da skozi pelje cesta tja, kjer val morja se lom? Kaj da vedno, če zakriva zemljo našo temna noč? Kaj da slave ljubezniva zarje krancem ne napoč? Itaka ni bila bogata, žita, vina, kon, ljudi, tesna, majcena, gorata, vendar davno že slovi, ker jo ljubil je do smrti. Vsaki sin ostal je zvest, mimo Itake vse črti, kar Odisej vidi mest. Kranc, ti le dobička išeš, bratov svojih niti mar. Kar ti bereš, kar ti šteješ, mora dati gotov dnar. Kar ni tuje, zaničuješ, stari šejk se zgublja svet, pevcev svojih ne spoštuješ, za dežele čast si let. Tiho pesem, bolečine ne razglašaj naših ran. Če ne čast te naša gine, domu Kranjc moj, zvest postan. Oh,
barajo, o matke knize barajo, pa matka knize doma ni, je šel na gora visoka. Turči, orče, orče, jojo, o matke knize barajo, Thank you.
ušesih, v naših ušesih, še vedno odzvanjajo zvoki Slovenije. Bodi kulture za nocoj dovolj, v stari slovenski šegi moramo še nazdraviti, zato vas v prihodnjih minutah vabim v avlo našega kulturnega centra, da ob dobri kapljici rečemo še kakšno krepko na račun kulture. Nocoj smo bili torej v objemu drevesa, mogočnega drevesa kulture, ki že tisočletja in stoletja kljubuje in ustraja. Zato naj vam za konec zaželim še to. Objemi svoje drevo, k njemu prisloni uho. Morda zaslišiš šepet davnin, klice vesolja in šum globin. Objemi svoje drevo v samoti zelenih tišin, da mir, ki v stoletja ga čas je ujel, bo tvoje srce objel. Vse dobro, lahko noč in nasnidenje ob leto osoje.